Kaj ustvari izkoriščanje moči? Od leta 2014 do leta 2016 sem bila na AGRFT-ju od profesorja za igro deležna verbalnega in fizičnega spolnega nadlegovanja. Leta molka in zdaj pogumna izpoved nekdanje študentke Akademije za gledališče, radio, film in televizijo. 27-letne igralke Mije Skrbinec. Sram me je bilo priznati o sami sebi. Imela sem se za močno žensko z jasnimi stališči. To, da ne znam v taki situaciji reagirati, da otrpnem, mi je bilo zelo težko nositi. In pri tem ni sama. Inštitut 8. marec je v akciji Jaz tudi v kulturi dobil 25 pričevanj iz kulturne sfere. Pogosto so osebe, ki so deležne spolnega nadlegovanja in nasilja, prekerke ali prekerci, ki so odvisni od ljudi, ki jih spolno nadlegujejo. In ko se te enkrat prime sloves, ne, da si zahtevna, problematična, bistveno težje dobiš dela. Kdo je njen nadlegovalec, se je odločila, da ne bo izpostavljala. Ker nimam nikakršne potrebe po blatenju imena, po medijski pozornosti, po temu, in ker predvsem nočem, da se stvar zaustavi pri meni in dotičnem profesorju. V gledališkem svetu, kjer se rado uporablja izgovor o zabrisanih mejah, pa Skrbinčeva pravi, da so te še kako jasne. Nasilje izvajajo tako med urami igre, zapakirano seveda v študijski proces, kot tudi izven prostora predavalnice. Ne vem, na hodnikih, čakal me pred vrati WC-ja, v internem baru Drame, pa še kje. Dekan Akademije je šele včeraj zvečer v celoti slišal zgodbo, vsaj uradno še ne ve, kdo je storilec. Pretresla me je zgodba, občudujem pogum. Prijave žrtve še niso dobili, posredovana bo naprej na Univerzo v Ljubljani. Ko sem zapustila Akademijo, sem večkrat slišala, da se je opozarjalo na ta primer, na dotičen primer, da se je imenovalo profesorja, da se je opozarjalo druge profesorje, pa ta dotični profesor še zmeraj predava. Govoril sem seveda tudi s katedro za dramsko igro, kjer so mi profesori zatrdili, da tega niso vedeli. Podporo so igralki izkazala tudi znana igralska imena. In mislim, da je na te stvari treba upozoriti in jih je treba tudi sankcionirati. Ker izraba moči je zloraba. O tem se je definitivno treba pogovarjati. Sem pa prepričana, da to ni samo problem AGRFT-ja, ampak da ta problem lahko postavimo v širši kontekst. Samo vse, ves izraz podpore mi za pogum, ker se mi zdi, da je naredila uslugo predvsem naslednjim generacijam. Na AGRFT-ju pa že sprejemajo ukrepe, kako bodo delovali, ko bodo lahko spet delali v živo. Dokler ne bo nekje tudi ime znano, bom zahteval, da profesori delajo v parih, vse povsod. Za to izpoved pa se je Mija Skrbinec odločila predvsem za to, da pomaga zaščititi tudi vse generacije, ki še prihajajo.